Drage dame, gospodje, dober dan. En krasen dan imamo danes in verjamem krasne teme pred nami. Jaz bom govorila o blockchain tehnologijah, o startupih. Vemo, da kdor ne gre s časom naprej, s časoma gre. In Slovenija smo tudi dežela podjetnikov. Slovenija smo dežela odličnih startupov, odličnih ICO projektov, odličnih inovatorjev, odličnih strokovnjakov. In zato predlagamo stabilno in stimulativno poslovno okolje za podjetnike, za startupe, za umetno inteligenco, za blockchain oziroma kriptoprojekte z visoko dodano vrednostjo in za seriozne ICO ponudbe. Vrhunski dosežki potrebujejo vrhunsko poslovno okolje. To pomeni, kot smo že slišali, stabilno, transparentno, stimulativno in tudi bolj odprto okolje. To pomeni razumljive pogoje z enotnimi tolmačenji. Za nas je zelo pomembno, da bi pritegnili uspešne startupe, uspešne projekte, da pridejo v Slovenijo oziroma da se v Slovenijo vrnejo nazaj. Se pravi, vse tiste slovenske ekipe, ki so štartale in so šle potem ven in so morda celo fizično tukaj ali pa virtualno, ampak dejansko posel pomeni kapital, prilivi, pa grejo čez tujino, da bi to dobili nazaj s svojimi zaposlenimi, svojimi strokovnjaki in s kapitalom. To so zelo uspešni, pametni ljudje, imajo družine, imajo sorodstvo, imajo naprej svoje firme, imajo cele time in vse to ostane vzunaj. Potem recimo umetna inteligenca, nevronske mreže, vi veste, da grejo first moverji že zdaj na nevronske mreže, da praktično iz temeljev, iz jedra ven čist na novo programirajo in koncipirajo. Vsi ta veliki to delajo in to že danes številnim lajša življenje. Kot recimo v medicini, v znanosti, v tehnologiji, pa verjamem tudi v vsakdanji rabi. Potem je zelo pomembna priprava okvira za disperzirane mednarodne time. Zelo, zelo pomembna, preprosta in stimulativna obdavčitev žetonov, startup projektov, kriptokovancev in rudarjenja. Zakaj? Namreč ta podjetja delujejo lahko tudi virtualno, delujejo mednarodno. Oni nimajo strojev, oni nimajo zalog, ima samo računalnik in pametne ljudi ob računalniku. In to se lahko dogaja kjerkoli. In večina tujcev, ki pride v Slovenijo, pravi, da imamo krasno deželo, da je lepa narava, da je krasno okolje za otroke, da je relativno varno. Skratka, so presenečeni, kako normalno in kvalitetno je življenje tukaj. Kar je tudi zelo nujno. Nujna je takojšnja zaustavitev davčnih in drugih praks, ki prav spodbujajo odhajanje fizičnih in pravnih oseb iz Slovenije. Mi imamo določene predpise, določene implementacije, kjer ima slovenski državljan večje ugodnosti, če se odjavi, pa podjetje tudi. To mislim, da je totalno škodljivo in zato je pomembno tudi mednarodno sodelovanje s posebnim poudarkom na vračanju slovenskih državljanov v Slovenijo. Da zadržimo pametne ljudi po študiju in jim ponudimo v Sloveniji eno stabilno, eno ambiciozno karierno okolje. Ja, potem predlagamo naprej dvig varnosti, transparentnosti in finančne pismenosti in predvsem zaščito vlagateljev. Ponovno moramo vzpostaviti zaupanje s ciljem, da začnejo ljudje in podjetja svoje sredstva vlagati zlasti v inovativna podjetja in projekte in v gradnjo javne infrastrukture tukaj, se pravi doma v Sloveniji. Pri tem pa je treba po eni strani prepoznati in jasno distancirati seriozne projekte, ki imajo dodano vrednost, ki imajo ene dolgoročne namene, ki imajo tudi sinergijske učinke splošno za skupnost in po drugi strani opozarjati pred netransparentnimi ponudbami. Situacija je namreč taka, da morajo ponudbe pod regulacijo izpolnjevati cel kup zahtevnih postopkov, da morajo večkrat
enake informacije različno vdaja, da so ti postopki dolgotrajni, negotovi in da se kompleksnost s časoma celo povečuje, da po drugi strani pa imamo neregulirane ponudbe, ki lahko brez posledic obljubljajo karkoli in v krajnem slučaju celo zapravijo sredstva vlagateljev. Potrebna je tudi dopolnitev stečajne zakonodaje. Ja, želimo torej izdelati jasen nabor kriterijev in metrik, ki bi vlagateljem olajšal izbiro. Predlagamo razbremenitev in večjo hitrost postopkov. Gospodarstvo in prebivalstvo potrebujeta in si zaslužita hitre, enostavne, transparentne in učinkovite postopke, deregulacijo, debirokratizacijo. Ob e-javni upravi, ki je dobro začela, predlagamo nadgradnjo in dopolnitev, premislek o varnih e-volitvah in o prednostih e-rezidentstva, pa tudi prenovo in optimizacijo poslovnih procesov. En preprost primer bi lahko bil samodejno podaljševanje vlog. Mi imamo cel kup vlog, ki jih morate vsako leto ali pa celo večkrat letno obnavljati s praktično istimi podatki. In to obremenjuje vlagatelje, obremenjuje na drugi strani tiste, ki morajo to obdelovati, pregledovati, stvari, ki so pravzaprav zapisane v bazi in to lahko stroj naredi. Recimo, verjamem, da vsi poznate vlogo za otroški dodatek. Se pravi, če bi se to avtomatizirali, kriteriji so zelo preprosti in zelo jasni in povsem numerični, bi bila to ogromna razbremenitev za starše in za centre za socialno delo. Potem naprej predlagamo praktično podporo pri pridobivanju sredstev iz razpisov in več denarja iz evropskih sredstev. Tukaj imamo veliko rezerve, imamo pa pametne ljudi, ki to znajo. Se pravi, koristno bi bilo povezati strokovnjake, ki so uspešni pri pisanju vlog za evropske razpise. Tukaj recimo predvsem mislim razpisi Obzorje 2020, potem tisti posebni, inovativni, najboljši razpisi tudi na Evropsko investicijsko banko, ki je zelo odprta in še druge. In potem povezati strokovnjake, ki znajo voditi te evropske projekte in potem, zelo pomembno, poskrbeti za hiter prenos teh praks v zaposlovanje v šolstvo. Torej, startup podjetja, digitalizacija, umetna inteligenca z nevronskimi mrežami in blockchain tehnologije bi morale biti v Sloveniji strateške usmeritve, ker so to za nas, za našo deželo, za naše okolje, za naše ljudi, za nas vse ene najprimernejših panog. Tu se lahko veliko zasluži, pa ne na škodo okolja in kapital, ki pride, je potem tudi temelj za vse ostalo, kar si vsi želimo, torej odlično šolstvo, zdravstvo, socialo in tako naprej. In tudi imamo veliko naravnih danosti. Se pravi, imamo vrhunske strokovnjake, imamo inovatorje, imamo znanstvenike, raziskovalce, ki delajo čudeže v danih okvirih. Skratka, to sigurno je pomembno, da bi za nas bile ene od strateških panog. Ja, vsi vemo, kapital je plaha ptica in hiter gre in takoj se prestraši. In z implementacijo tega načrta mi lahko kapital pripeljemo sem v Slovenijo nazaj. Hvala.